Skupina mlajših kamniških plavalcev v starosti od 9 do 13 let po zimi trenira v termah Snovik. O tem, kdo trenirajo in kakšni so njihovi uspehi, nam je povedal njihov trener. Tako da večina otrok prihaja iz drugih občin, iz drugih krajev. Največ jih poberamo v Preserjah, v Radomlja. Nekaj jih je tukaj tudi iz Kuhinjske doline. Tako da smo v bistvu kar po celi okolici. In kako potekajo tukaj treningi, kolikrat na teden se vas vozijo v Snovik? Treninge imamo trikrat tedensko v Snoviku, ob sobotah se pa dobimo še v Ljubljani in na Kodeljevem, kjer imamo tudi en jutranji trening. In kakšni so kaj rezultati, kako so kaj pridni na tekmovanjih? Ja, smo še te najmlajši, tako da se moramo še veliko stvari naučiti, ne. Ampak zaenkrat se mi zdi, kar lepo napredujemo, da smo kar pridni. Glede na to, da smo res te najmlajši, lahko rečem, da kar fino stvari potekajo, da se bomo potem, ko bomo malo zrastli, lahko pokazali na kakšni tekmi s kakšnim rezultatom. Kako pa recimo tisti, ki imajo veselje do plavanja, se vam lahko priključijo, pridružijo? Ja, seveda. V bistvu nove člane sprejemamo skozi celo leto. Na vrsto imamo, na voljo imamo veliko programov, od plavalnih tečajev do plavalne šole, plavalne akademije, potem že do tekmovalnega plavanja v starejših selekcijah. Plavanje pa je v bistvu tak šport, da si vse telo razgibaš, ne da bi samo ene mišice delale, druge pa počivale. Ja, seveda ne. Pri plavanju dela res celo telo, lahko se fajn rekreiraš, ni treba, da tekmuješ, fajn je tudi že samo za samo rekreacijo, ne. Res lahko plavaš veliko dolžin, skoraj več, kot pa recimo, da bi šel peč. Kaj pa upanje na pokrit bazen v Kamniku, ga še imate v plavalnem klubu? Ja, upanje zmeraj ustaja, ne. Zdaj pa vprašanje, kdaj pa bo. Upajmo, da čim prej, ker imamo vsako leto v bistvu več plavalcev, več rekreativcev, tako da bi novi prostori zelo prav prišli. In kaj pravijo mladi plavalci sami? Kjere tehnike ne raje plavaš? Prsno pa plavam. Pa rad hodeš na te treninge? Ja. Kaj ti recimo všeč? Kaj se učite? Sprinti se mi všeč, kaj bo. Učimo se pa zdaj delfino. Aha. Pa s trenerjem ste zadovoljen? Sem. Kaj ne raje plavaš? Pravel. Pravel. A si že na kakšnem tekmovanju tako nastopil? Ne, sam nastopil. Aha, kaj pa ti? Sem ja. In kakšen mest si dosegel? Skupno ne vem, bil sem pa ne najboljši. Zadovoljen sem, zato ker imamo dobrega trenerja, pa ka zdaj se že učimo na 100 metrov plavati, pa več smo z matri in pa tako pa eno uro pa pol imamo, tako da je dobro. Aha, in katero disciplino imaš ne rajš? Delfinčka. Delfinčka. Kako sta pa videli zadovoljne s plavanjem? Ne, tako. Mm-hmm, but...